Ta skupina semirjev je sestavljena iz 4 samcev in nekako skupaj kar dobro delujejo. Tudi naši 4 semirčki so zelo živahni, zelo radovetni, zelo radi poskakujejo z ene veje na drugo. Najrajši imajo kakšne špangice pri malih punčkah ali pa mogoče tele elastike, tudi radi vlečejo dol z las. Se je pa tudi zgodilo, da so brskali po žepih, tako da smo poskusili dobiti nazaj labelo in pa robčke. Otroci najbolj prepoznajo semirje iz knjige Astrid Lindgren, to je Pika Nogavička. Ta lik je imel v bistvu vedno tisto opico, semirčka na rami ali pa na njenem konju in mu je bilo ime Ficko. Tudi semirčke se da kar na dokaj enostaven način, bi rekla temu, strenirati. Bi jih lahko natreniral na kakšen tak način, da lahko postane semirček tudi pravi zlikovec ali lopov, a ne.